Definitivno lažje kot lani, ko pač v bistvu skoraj nič nismo smeli narediti. Leto smo končno nazaj z ljudmi v stiku in se tudi kaže ta hvaležnost. Se tudi opazi pri obiskovalcih, da pogrešajo dogodke, da pogrešajo koncerte, ulične predstave. In tako lepo delo, no? Ker na koncu si pride preče, kako fajn smo pogrešali. Upamo, da bo še drugo leto še bolj odprto, da COVID gre in da lahko še več naredimo. Zadnji dnevi so bili najbolj pestri tu, ne, pa v Vetrinjskem dvoru. Je pa če res bil to pravi zaključek leta, tako kot ste želeli? Mislim, da ja. No. Mi si vedno želimo, da smo lahko z več ljudmi, zdaj so pač te omejitve, ampak kolikor se je dalo, se mi zdi, da smo naredili si tak lep zaključek. No. Tak prijeten v krogu tistih, ki nas imajo radi, pa katere imamo mi radi. Ampak Ana Mrzla je navdušila in prav tako lača kot vedno. Se ulično je vedno Mariboru toplo sprejeto, a danes po mojemu še posebej, ker je ognjaža in ogenj je vedno tak en dodaten efekt, ki pritegne ljudi, tako da jaz pričakujem dosti obiskovalcev lača in koncerti v Velinsko pa v bistvu tudi skozi polno obiskanje, tudi lutkovne predstave, a zdaj se eno odvijanje, pa če stojijo otroci. Mogoče upam, da drugo leto, da bomo vsi noter lahko.